Če so zavedni domačini tisti, ki naravni amfiteater pod goroj imenujejo za biser lokalnega okolja, niso edini. Tako ga je namreč doživel tudi Stefanovski, ki je s torkovim nastopom doživel svojo premiero na festivalu Letni oder. Ja sam oduševljen od ovog prostora. Nisam znao da blizu Maribora ima tako magično mesto i da ima ovakva pozornica i da ima ovakav amfiteatar. Stvarno nisam znao. Ima toliko toga da se otkrije ovdje u Sloveniji. Drago mi je da polako otkrivam. Inače, u Mariboru sam bio 100 puta, na Lent festivalu sam nastupao mnogo puta, ali ovo je za mene totalno otkrovenje. Ova priroda, mi ne moramo svirati u ovoj prirodi, možemo samo tišinu poštovati. Stvarno je fantastično. Mariborski saksofonist, flautist, pevec in skladatelj makedonskih korenin pa se je objem pohorskih smrek vrnil po 5 letih. Sem skoraj v domačem, ne, da kaj se tako Vladko pride, pa prvič je tukaj na dušem, v bistvu živiš v Mariboru, pa ne greš v bistvu po gostu v Ruše, razen če ne, imaš tukaj mogoče kakšno družino, kar jaz nimam, ampak tako da je zame tudi nek kraj, ki ga, ne, ki ga na nek način s temi koncerti, koliko sem že večkrat tukaj igral, se nekako z njim tudi spajam. Kot so se z glasbenimi mojstrovinami dueta spajali obiskovalci. Romantično spanje med glasbo, nebom in naravo je bil skupni imenovalec sredenega večera. Trije tenori in klasiko pod zvezdami. Iz Primorske prihajam in sem zelo navdušen. Imam rad mariborsko publiko tako in drugače. Namreč veliko krat sem že tu nastopal, ampak v tem ambijentu pa še ne. In res, to je pravi amfiteater. Zagotovo je ambijent edinstven in naš repertoar, nocojšnji repertoar je zastavljen zelo široko in tako da ni striktno usmerjen samo v klasično glasbo, ampak gremo tudi v pop glasbo. Na vsak način je takole ob zaključku poletja še pika na i, ko se glasba zlije s takim lepim okoljem, eno prijetno doživetje. S programom festivala pa ne oživljajo in polnijo zgolj osrednjega, pač pa tudi ostala prizorišča v Rušah. Na tržnici pri Lamprehtovi domačiji se praktično vsak dan odvija spremljevalni program z ogrevalnimi in after zabavami. Obiskovalci festivala lahko med sprehodom po prizoriščih izbirajo tudi med kulinarično ponudbo v sklopu programa Želodec na povodec. Predvsem otrokom in družinam pa je namenjeno prizorišče v programu pred občino. Danes sem prvič tu. In ti je všeč? Ja, zelo. Zakaj? Kaj počenješ? Verižice pa zapestnice si lahko izdeluješ tu. Delamo izdelke iz lesa, kot vidite. Potem imamo tam za ravnotežje, pač, da pač hodimo po tej vrvi in da dol ne pademo. Potem tam lahko pod mikroskopom gledamo živalce, kako izgleda pod veliko luč, očesom velikim. Potem imamo tu še nekaj za prigrizniti, tam imamo pobarvanke še. In zabavati. Ja. Finale letošnjega festivala pa bo gotovo predstavljal sobotni koncert. Na Letnem odru bo to soboto 1. septembra nastopil Toni Cetinski.